Ja, tako, dober večer vsem. Pravijo, da je čas denar, ampak danes čas ni več denar, danes je čas suverenost. In hvala, ker ste si vzeli to suverenost, hvala, ker ste nocoj z nami, hvala, ker se zunaj vse spreminja. No, ampak če ste opazili, svet se vrti naprej, kot da se ni zgodilo nič. Ljudje hitijo in včeraj so nam po televiziji kazali kaj? Nove obraze, v vladi, ne? Ampak tudi mi tukaj vemo nekaj, česar oni ne vedo. Mi vemo, da so vsi ti obrazi v resnici vstopili v muzej. Ja, kako se počutite kot obiskovalci arhiva? Ja, zdaj je uradni list, a ne, vsi zakoni, vse je v muzeju, vse je v arhivu in zdaj smo gledali arhivske posnetke. A ne? Dobro. Ja, to je tisti, ki malo sledite, kaj se dogaja, kaj v resnici je. In tisti, ki nočejo o tem slišati, je pač tako zanimivo. In danes imamo na mizi en poseben načrt, ki bo spremenil, veste, vaš pogled, bom rekel, na vsako položnico, ki jo boste dobili v roke. Ampak res na vsako. No, preden začnemo tole, bom rekel, ta naš uradni večer, bi najprej srčno rad pozdravil nove člane in članice pri nas. Borut Logar, Vili Eržen, Sonja Toš, Zlatko Šmarčan, Mira Skitek. Imamo nove člane in članice. Zaželimo vam prisrčno dobrodošlico, če ste med nami, a ne? In da bi se dobro počutili in tudi kaj naučili in odnesli za življenje. Ampak čisto pred začetkom, pa še formalni del, vse veste, kako to mora biti. Ostali so na poti, ker še parkirajo, iščejo parkingi, ker je tle župan vse zablokiral. Moraš imeti izredno srečo, da dobiš parking, pa še tisti je tako drag, kot žafran. Koliko pride na uro zdajle? €70 na uro in zdaj, če imamo to 3 ure, 4 ure smo tle recimo včasih, ne? Ja, je to €7 slabih. Ne? Zato, da prideš na srečanje v Belis. In namesto, da bi teh €7 lahko, bom rekel, nekdo doniral tle, jih potem to občina pobere. Pa pride mogoče še kakšna kazen, ker je guma na črti, beli črti recimo, ne? Ali pa kakšna druga stvar. No, zadnjič mi je nekdo pravil, da je vrgel noter denar, pa ni dobil papirnatega potrdila, da bi ga dal kot potrdilo. Pa je rekel, bolje pa še enkrat vrgel, ker je mislil, da se je kaj zataknil, pa spet ni bilo. Prav pa je klical, pa so mu tam rekli, da naj gre na drug parkomat kupiti. Mislim, človek ne more verjeti. Plačaš, ne da karte, plačaš, ne da, pol te pošle pa na drug parkomat. In to je vse namerno narejen, veste. Zdaj si predstavljate, kaj bi se zgodilo z našo identiteto, če gremo v ta štos, a ne? No, zdaj, ko smo se prešteli, je pa zadeva sledeča, sledi pa seveda ena takšna naša, skupaj zdaj tukaj nas je, se pravi, 13, pa ti 16, 17, odlično, več kot 10 smo sklepčni. To je dobro, zato lahko pridemo do odločitve, ki bodo imele danes težo. In to veliko težo. Najprej pa seveda pregled zapisnika, pred vami je zapisnik, ki ste ga dobili po elektronski pošti, zadnje seje naše. A veste, mi smo zdaj v obdobju, ko je dokumentacija vse. In v vladi se tega zavedajo, zato so prekinili tiskani uradni list, ker si zmeraj imel dokaz, kaj je pisal, pa niso mogli spremeniti, ne? Zdaj pa ni več tiskanih izvodov in je zanimivo, da to tudi simulirajo v PDF-u, ki je kot papir, pa so rekli, da je samo digitalno, ampak portable file dokument ni več digitalen, ampak je simulacija papirja, ne? Dobro, kaj ti, če ni zapisano, ne obstaja, ne? Upam, da ste pregledali zapisnik. So kakšne pripombe z vaše strani? Lepo prosim, je kakšna pripomba, kakšni popravki, če ni? Kdo je za potrditev, naj pove in dvigne roko, ali pa še boljše, kdo je proti? Je tukaj kdo proti? Nobeden ni proti. Nobeden ni proti. Smo za. Dobro. Smo za. Ok.
To se pravi, najprej se vam srčno zahvaljujem potem za to participacijo, za to potrditev in danes smo sklepčni, torej zapisnik našega 217. Zooma je uradno sprejet. Hvala tej naši, bom rekel, zapisničarki, zapisnikarici, ki je tako vestna in to res dobro naredi. Krasno. In potem gremo potem danes naprej na našo temo. Notica, naš današnji glavni govor. In bomo prehodili od arhiva do suverenosti. To je naša pot teh, bom rekel, zdaj 35 minut, kolikor nam je ostalo, pol nas bo izklopilo. In ko nas bo izklopilo, se potem ob 7 spet priključimo nazaj, ker bo dr. Viktorija pa povedala zanimive stvari, zelo zanimive. Ampak najprej moram jaz, se pravi, tole zdaj vam povedati informacije o knjigi Notica. Sam moment, da si grem po izvod. Evo, tole je ta notica, vidite? Ja, je kar obsežna. Koliko je to? 200 in 210 strani. Ja, tako da to je praktična navodila za poslovanje z državo DOO. To je trenutno najboljše, kar se nam je lahko zgodilo, da smo odkrili. Kar bomo zdaj odkrili, bo zanimivo. Ne? To se pravi, danes gremo na predstavitev najprej te knjige, dr. Viktorija pa potem malo v podrobnosti povedala še druge stvari. In kaj je notica? V bistvu ta notica je ugotovitev, da smo tle v društvu Belis ugotovili, pa ne samo mi, da se pravna država v bistvu zdaj nahaja v muzeju se nahaja. Preselila se je v muzej. In to 1.3.2026 so rekli, da je uradni list arhiv. In dragi prijatelji, drage članice, člani, vsi ostali, ki nas boste kasneje spremljali na YouTubeu, na Facebooku, kjerkoli že, ta knjiga ni teorija, veste. To je poročilo s terena ustavnega zloma. Kajti zgodila se je tiha prevara, zelo tiha, med velikim šumom. In sicer med pripravami na volitve 1. marca 2026 je slovenska birokracija naredila nekaj nepredstavljivega. Arhivirali so uradni list. Dajte si to predstaviti kot recimo most. Kako si bi to predstavljali? Uradni list po 154. členu ustave je edini most, preko katerega zakoni pridejo do tistih, ki jih pišejo, do nas. Drugega mosta ni. Se pravi, 154. člen je most med vlado, zakonodajalcem, in 154. člen je tisti most, kjer mora biti razglašeno za ljudstvo. To je edini most, ko zakon pride do nas. Če tega mostu ni, potem oni si pišejo neka svoja splošna interna navodila, splošne akte, ki veljajo samo za njih. Tako, zdaj to razumete, zato ker tam potem, če to ni razglašeno v uradnem listu, tako kot ustava pravi, to niso zakoni, ampak je to en navadni vladni blok, vladna spletna stran ali pa iskalnik, ali pa kar nekaj informacije, ki jih iščemo na spletu. Torej, mora biti razglašeno. In zdaj se več ne razglašuje. Kaj so naredili, kaj je ta problem? Most so podrli in so rekli, saj imamo PISRS, Pravno-informacijski sistem Republike Slovenije. Veste, tam si lahko preberete. To so rekli, tam si lahko preberete. Brez razglasa. Ampak, ta Pravno-informacijski sistem Republike Slovenije, veste kaj? To je vladni računalnik in strežnik za iskanje informacij, kot en Google. To je tako, kot če bi vam banka rekla, ni treba podpisati pogodbe, poglejte si naše splošne pogoje na našem Facebook profilu.
A bi vi to pristali na to finto? Poglejte, na TV so vam povedali, ali pa poglejte na našem PISRS profilu, a veste, in se morate zdaj to držati, ne? Če ne boste pa kazen plačali. Počakajte malo, ustavite. Ustavimo se za trenutek, ne? A bi dali taki banki denar? Prebereš na Facebooku splošne pogoje in banki daš denar, brez pogodbe. No, in v taki situaciji smo zdaj v Sloveniji. Sveda jim ne bi dali denarja. In da, dragi moji, knjiga Notica razkriva, da živimo v pravnem vakumu. Zakoni, ampak govorimo o vseh zakonih. Ne vem, če si kdo predstavlja, ko rečemo vsi zakoni, po 1. marcu 2026, niso več javno objavljeni. So v arhivu, torej arhiv je neaktiven. In v naši državi s to igro nadaljujejo, kot da se nič ni zgodilo. Vsi se delajo, da je vse v redu. Življenje teče naprej. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da so vsi ti uradniki, ker ni zakonov, pazite, vsi inšpektorji, pa kar je še hujše, vsi sodniki, v tem trenutku, pa policisti in vse skupaj, iz sodnikov postali navadni uslužbenci podjetja Država d.o.o. Brez javne funkcije. Nimajo več javnih pooblastil ustavnih, ker tega mostu ni več. Noben nima več pooblastil nad vami. To je zdaj zasebno podjetje. Če pa vi še živite v času pred 1. marcem, ker je bilo 35 let uradni list Republike Slovenije, in živite v dobri veri, da to je, potem ste pa vernik države, pa sploh ne rabite nič podpisovati, pa lahko zmer hodite k sveti maši, pa sam mečete v državno skrinjico, kot v cerkvici. Cesar je gol. Mi tukaj, edini v društvu Belis, pa smo tisti, ki to bomo danes povedali na glas, o tem smo že veliko pisali, in to direktno v obraz, vsem. Tako, kot v resnici stvari stojijo. Kakšna je torej naša strategija raba te knjige, te notice, ali po slovensko obvestilo? Ne? Kako ujeti uradnika ali birokrata na njegovem lastnem dvorišču, bi rekli? Kako se boriti proti stroju? Ne z jezo, ampak to je 10. alineja 9. člena pri nas, ko rečemo z matematiko iz našega statuta. Če zakoni niso logični, jih v društvu ne spoštujemo. In za nas te stvari, ker niso ustavne, niso pravno logične. Ne? Pravice so nam vzeli. 3. člen, kjer je naša suverenost samo odločba in kjer se deli oblast, kjer je delitev oblasti več ni. Ker je ta most porušen in javnih pooblastil več ni. A ne? Se pravi, z matematiko iz našega statuta, s pravicami, ki so nam naravno dane, ker imamo tudi v statutu, da če ni naravnega zakona, ga ne moremo spoštovati, ker mi smo ljudje, živimo z naravo. Ne more zakon vladati našem življenju, če smo mi. Ne more meni prepovedati jesti zakon, če sem jaz naraven človek, pa jem, to lahko prepove robotu, ker robot pa ne rabi hrane. Iz nas hočejo robote narediti. Ne? A veste? In te stvari so nam naravno dane. In za naravno dane stvari se ne prosi, temveč se jih uveljavlja. In na koncu seveda s papirjem se to uveljavlja v analogni obliki. Ok, ste kdaj pogledali, recimo, gremo na en primer, zato da boste razumeli, o čem govorimo. To je v bistvu zdaj notica in praktičen primer. Ste kdaj pogledali državno, bom rekel, javni razpis? No, javne poslovne ponudbe, pravijo jim javni razpisi, in jaz sem si šel malo pogledati in sem videl, kako izgleda grafična podoba enega takega modernega njihovega razpisa. Torej, glava ministrstva, pazite, levo zgoraj,
No, levo zgoraj, ne vem zdaj na kako stran me vidite, a ne? Vseeno, levo zgoraj, ko pogledaš, je glava ministrstva, grafična glava, recimo za primer, da je to en dom, ali je to dom starejših občanov, ali je to karkoli drugega, ki naroča recimo, ta dom naroča recimo prenovo kuhinje za par milijonov evrov, pa se nahaja na desni strani in recimo, da ste vi ponudnik, zdaj vi ste pa firma, zdaj mi se gledamo, a ne? Recimo, da ste vi zdaj firma in tukaj je zdaj vizualni pravni trik. Še enkrat, levo je ministrstvo, desno je dom, vi ste pa ponudnik. In to povpraševanje je na tem javne povpraševalni listi, a ne? V glavo na levo najprej, bom rekel, je natisnejo glavo ministrstva. Zakaj? Ko najprej vi pogledate levo gor, vas najprej stisne pri srcu, vidite ministrstvo. Če ravno pridete v dom za starejše občane, najprej vas prestrašijo, ker mislite, da za vsem stoji država. Ali pa ne država, vlada. Ne? Ker to je vlada. Na levi pa je povpraševanje doma, kjer piše dom starejših občanov, pa naslov, ne? Na desni. Zdaj pa sledeče. Če pride in ko pride do težav, pa Bog ne daj, je ministrstvo, se pravi prvo v glavi, ko ga prebereš na vrhu in reče, mi nismo podpisniki te pogodbe, mi smo samo logotip tukaj v glavi. Podpisnik je dom in dom je odgovoren, če je karkoli narobe. No, dom pa ostane brez denarja, ne more izvajalcu plačati, ni izplačal dom in ker dom nima denarja, kaj se zgodi? Izvajalec je ostal brez plačila. Vse ministrstvo ne more tožiti, ker ministrstvo ni podpisalo pogodbe, čeprav je v glavi narisano kot prvo. Ampak ni podpisnik ali pa sopodpisnik kot tretja stranka, v pogodbi ni podpisnik, je pa logotip gor, ne? In tako se ušmudlajo noter. Kaj zdaj storiti, če ste v podobni situaciji? Ni nujno državni razpis, lahko je veliko manjša stvar. Saj tudi v banki je tako, ne? Vi pridete odprt račun, pa naredite pogodbo med banko, med vami, potem pa banka v nekem členu reče, so še splošni pogoji. No, in tiste splošne pogoje noter vam vtaknejo zakone države in to je tretja stranka. In ta tretja stranka se nikoli ne podpiše, se prešmudla noč čez en člen, vi pa nikoli tistih 30 strani splošnih pogojev ne preberete. In pa dosti takih fint, ne. Glejte, to so čisto vsakdanje stvari. To smo povedali zakaj. Samo za primer, da razumete pravni trik in da razumete, o čem govorimo zdaj pri Uradnem listu Republike Slovenije. Ker jaz, ko sem ga risal, sem ugotovil, da ima 5 obrazov. In na koncu spet pride do Uradnega lista, vmes se pa pretvarja, kot da je neka kartonska škatla, ki zgine, pa se pojavi, pa en logo, pa zgine, pa se spet pojavi, sploh nemogoča stvar. In naša današnja strategija se imenuje action. Action. Akcija. Akcija, če to zdaj preberete nazaj, pridete do notica. Action, notica, dejanje, urgentno dejanje. In to smo v društvu se dogovorili v upravnem odboru, da bomo zdaj naredili akcijo. Kakšno akcijo? Pa recimo spet en primer. Zdaj pa s to akcijo, ne? Ko vam FURS recimo pošlje dopis, ko vam policist napiše globo, se ne kregate. Se ne kregate. Če dobite tisti račun, če dobite karkoli, v bistvu prepišete podatke in pošljete notico. Notica ni pritožba, notica ni ugovor, notica ni kreganje, notica ni prepričevanje, ampak obvestilo. Obveščate jih, kot da bi se pogajali za eno pogodbo. A veste, kako so bile včasih tržnice na kmetiji? Prišel je levi kmet, prišel je desni kmet, pred cerkvijo je bila tržnica včasih, a ne? In potem so, se pravi, na tem, bom rekel, na tej tržnici ali pa na sejmu prodajali, ene kokoši, druge jajce, ene krave in tako naprej. Ampak, veste, kaj vam moram povedati? Ti ljudje, ko so se zmenili, so si dali roko
in pogodba je bila sklenjena. Ne? Ni bilo vmes tata mata enega tretjega, ki bo to zdaj enemu pa drugmu nekaj prigovarjal. To je bila javno ali pa izrecno izražena volja dveh oseb. Do zdaj je bilo tako, dokler ni bil uradni list arhiviran, je bilo tako, da je to bilo v bistvu, mi smo dali del suverenosti, država pa je na nas pritisnila z obveznostmi. Od 1.3., ko so zakoni v arhivu, teh obveznosti naši več ni, da bi mi zdaj dali suverenost. Zdaj je vse pogodba. Vse je od 1.3.2026 pogodba. Kako pa dosežete pogajanja? To pa je notica. No, notica se pravi obvestilo z vašimi pogoji. Pogajanja. Poglejmo primer. To je zdaj en tak zanimiv primer. No, vse boste videli. Recimo, praktični primer 1. Položnica za davek ali komunalne storitve. Seveda upoštevamo stanje po 1.3.2026, ko je uradni list postal arhiv skupaj z vsemi zakoni in pravnimi akti. Ne? Se pravi, arhiv, veste, je neaktiven. To so neaktivni zakoni. Je preteklost, je brez moči v sedanjosti. Torej, dobiš dopis, namesto da trepetaš, pošleš notico. In sicer tako, spoštovani, ugotavljam, da delujete na podlagi arhiviranih zakonov. Ker vaš zakon ni bil ustavno objavljen v živem uradnem listu, nimate nikakršnih pooblastil. Če pa želite moj denar, mi v 8 dneh, zakaj 8 dni? Ker 8 dni je biznis, 8 dni tudi, če banke dobite, kjerkoli je poslovni ugovor na položnice. Vas prosim, da mi v 8 dneh pošljete dokaz o ustavni objavi zakona ali pa podpišimo novo zasebno pogodbo, kjer boste vi osebno odgovarjali za vsak cent. In kje je zdaj problem? Zakona več nima, ker je v arhivu, pogodbe pa zgleda, da ne bo hotel podpisati. In zato se pošlje to obvestilo kot konkludentni zahtevek. Konkludentni pomeni, da postaviš pogoj. Če odgovoriš, se pogajamo naprej, če ne odgovoriš, potem obvelja moj pogoj. Če je nasprotna stran tiho, pomeni, da se strinja. Kaj se zgodi, če so tiho in bodo po mednarodnem pravu? To je znano pravilo, velja molk kot soglasje. In to je zdaj notica. Ker se s tem strinjajo, da nimate obveznosti. In to je zdaj naš ustavni ščit. To je naša nova obramba, naša nova strategija, ki se imenuje obvestilo ali kratko notica. In tukaj notri so primeri napisani za predsednico države, za vlado, za predsednika vlade in za vse podsisteme, in pa seveda za občine in še za koga. In pa za SDH, ne? SDH je pa od Telekoma, skratka vsa podjetja. Dajmo še en primer pogledati. En tak primer, policist na cesti. Ustavi vas pa reče, po zakonu vam pišem kazen. Vi pa mirno rečete, gospod, po katerem zakonu? Tistem v arhivu iz 1. marca 2026? Prosim, povejte mi številko uradnega lista po 1.3.26 in kje je točno ta zakon, ki mi ga citirate, zaradi katerega ste me ustavili, ki ga meni citirate, kje je ta zakon objavljen? Ne bo vedel. Zato, ker PISRS že po imenu pove, da je pravno-informacijski sistem. Če bi bil uradni list, bi pisali na vrh uradni list Republike Slovenije, ampak ne, piše PISRS, to ni uradni list. Ne morejo reči, da je PISRS uradni list, to je tako, da bi jaz rekel, da je kolo, ne vem, avtobus. Ne vem, ali pa da bi rekel, da je to 10 evrov, da je 1000 evrov. Ne drži. Ko ne bo vedel, pa mu izročite vizitko, kartonček s podatki, z našo društveno notico, ker bomo zdaj, ko v prihajajočih dneh,
ko se nova vlada formira, pa novi ministri, jih bomo obvestili, da je njihova vlada nelegalna. Od 1.3. naprej, ker so objavili so sicer pred 1.3., a ne so objavili, da bodo potekale volitve, da bo to, da bo on, da bo drug, da bo tretji, in potem pa med samim potekom volitev je pa začel veljati arhiviran uradni list. Tako da zdaj ta razglas niso ga sploh še v uradnem listu objavili, in če zakon, obvestilo, odlok ni objavljen, ne velja, je nič. Tako da ta vlada zdaj, ki se formira, je nična. Veste, potem na tem kartončku piše, kdaj in komu je bila vročena notica, obvestilo, naši pogoji. Pa naj se sam prepriča o pogojih, ki smo jih, ali pa jih bomo, še nismo, člani, postavili pogoje vladi in vsem njenim podsistemom. Mi smo društvo, mi smo državni organ na nek način, ker imamo po ustavi, ker je pravica do združevanja in 145. člen, je zanimivo, tukaj vam moram nekaj povedati, in sicer v ustavi piše, moment pred 145. členom, evo takole, bom takoj našel, lokalna skupnost, ne, evo, takole, to je zelo fajn vedeti. 5. oddelek ustave, lokalna samouprava A, oddelek A, 138. člen, uresničevanje lokalne samouprave, to so občine, in prva beseda piše prebivalci. Prebivalci Slovenije uresničujejo lokalno samoupravo v občinah. Potem pa pride 145. člen, to je pa že, glavno je seveda spet lokalna samouprava, ampak oddelek B. Oddelek B pravi pa druga samouprava. Druga samouprava je pa prostor, kjer deluje društvo Belis. Tu pa je prva beseda državljani. Zdaj razumete, prebivalec, tu je pa prva beseda državljan. Državljan se lahko za uveljavljanje svojih interesov samoupravno združujejo. Državljanom se lahko zakonom prepusti samoupravno urejanje posameznih zadev iz državne pristojnosti. In mi te državne pristojnosti seveda zakonito uveljavljamo na podlagi ustave, ne na podlagi zakona, ki je v arhivu. Zato, ker navaden zakon pa ustave, družbene pogodbe ne more razveljaviti. Ker je volja ljudstva, ki je sprejela ustavo, in ustava je posledica, da nastane vlada in potem tako naprej, da sprejema zakone, in seveda notri je 154. člen pogoj, da se morajo zakoni objavljati kje? V državnem uradnem listu. Zakaj v državnem? Za državljane. To je ta most, se mora državljanom objaviti. Državljani so kontrola nad vlado. Kje pa zdaj objavljajo? Ne več na državnem, ampak v vladnem. Če pa objavljajo zdaj v vladnem serverju na iskalniku, pa pomeni, da objavljajo sami sebi. Vlada za vlado. Ker državljani smo izpuščeni. In oni tam gor gladko vzamejo ta grb Republike Slovenije, najprej se prikaže, tam klikneš, piše uradni list, ki so ga z arhiva vzeli, zaradi vizualne finte, ker ga sploh ne bi smelo biti. 4. člen zakona o uradnem listu pravi, zakoni se objavljajo samo v PISRS. Problem je v tem, da je 1.3.2026 ta 33. člen, ki je poslal vse zakone v arhiv, tudi samega sebe arhiviral. Oni sami sebi so si vzeli oblast, samega sebe arhiviral in ne more zdaj reči, kaj je uradni list, pa kaj ni uradni list. To je največji štos. Ok, to je zdaj v zvezi s tem, in ko gremo tukaj naprej, naj se ta policist sam prepriča o pogojih, ki jih mi pošiljamo vladi. Kaj se daj? Kaj se bo zgodilo s podsistemi? Kaj naprej? Ker smo v našo notico postavili poseben pogoj, pogodbeni pogoj,
zaradi tega, ker ni več javnih pooblastil, ker so v arhivu, se zgodi kaj? Osebna odgovornost. Zaposlenih v podjetju Država d.o.o. S tem dejanjem, bomo rekli ta policist, ne, osebno postane zdaj odgovoren po 26. členu ustave. In recimo, če bo nadaljeval, bo plačeval svojo hišo ne več z državnim denarjem, z državnim proračunom, ker država smo ljudje, ampak s podjetjem, prav iz svojega osebnega. Ker pri pogodbi je narejeno tako, tisti, ki krši pogodbo, tisti plača, ko se ugotovi, ne? Zmeri je tako. Medtem ko v odnosu vlada, država, družbena pogodba, so stvari pa malo drugačne, ampak zdaj je to arhivirano. Torej ne več iz našega državnega proračuna, ampak sam iz lastnega premoženja, ker je z njegovim konkretnim dejanjem, pazite, z njegovim konkretnim dejanjem, kršen dogovor iz notice, ki smo jo recimo že poslali vsem odgovornim v državi. Izgovora več ni. No, kar smo ravno kar na teh dveh primerih ugotovili in kaj smo se naučili. Najprej to, da se naučimo biti samostojni in suvereni in da to naredimo sami. Zdaj nas učijo, da smo sami zase odgovorni. In očitno so nas pripravljali na ta trenutek, samo da mi v društvu razumemo, kaj pomeni biti sam odgovoren. Ne sprejemati navodil iz serverja, tam iz vlade, ker nima nobene moči, ampak da znamo se pogajati, notica. Drugič, uporabljati dokumente, ki so nam na voljo. Najprej suvereno odgovarjati vsakemu uradniku za okencem, kjerkoli, kadarkoli ga pogledati v oči, ki je zakon bil objavljen, po katerem zakonu delate. Veste, kaj vam povem? S tem se danes rojeva rojstvo prvega odgovornega državljana, ki ni več odvisen od družbene pogodbe in javnih pooblastil, ki jih je vlada z arhiviranjem zakonov poslala v arhiv, nam pa sedaj ponuja pogodbeno pogajanje. Pa ne samo društveno, temveč toliko bolj osebno. Tudi sami se naučite pošiljati obvestila z lastnimi pogoji, poslovanje z Državo d.o.o. Ne pristajajte slepo na vse, kar vam rečejo na TV, vse, kar preberete tam na tistem informacijskem sistemu, ker to ni zakon. To je prodajni katalog njihovih idej. In pri prodaji se moramo vedno kaj po novem pogajati. Da nas država in njeni uradniki ne požrejo v tem, kar nam je še sploh ostalo. Prijatelji, zdaj pa imamo še 5 minut, zdaj pride pa tisti najpomembnejši del. Vprašajte se, kdo ste bili včeraj. Večina vas bo rekla, prebivalec Slovenije, to, kar sem prebral iz ustave, ki samo prebiva na nekem naslovu. Prebivalec je pasiven, prebivalec posluša, kar se mu reče, dobi pošto in plača in je tiho, ker se boji. Prebivalec je številka v pravno-informacijskem sistemu Republike Slovenije, PISRS. Prebivalec je žrtev splošnih pogojev, ki jih pišejo močnejši. Ampak nocoj ta večer v tem prostoru se je nekaj zgodilo. Niste več prebivalci, postali ste pravi državljani in državljanke. Kaj je razlika? Naj vam povem zgodbo, če še imamo toliko časa, iz leta 1581. No? Nizozemci so bili takrat pod špansko krono. Španski kralj jih je obremenjeval z davki, jih zatiral in se skliceval na svoje zakone. Potem pa so se zbrali modri ljudje iz različnih provinc, pa so napisali en dokument, ki so ga imenovali Akt o odpovedi. Rekli so, kralj, ti ne upravljaš več svoje naloge, svoje dolžnosti našega varuha. Ti si samo še navaden tiran, samo še pobiralec davkov in zdaj te mi pošiljamo v arhiv. In s tem dokumentom se od tega dne naprej odpovedujemo tvoje oblasti. In veste, kaj v svet se jim je smejal? Veste, kaj so jim rekli? Rekli so jim, joj, zdaj vas bodo pa pobili, bankrotirali boste. Komu boste plačevali davke? Kdo vas bo varoval? Kdo vas bo čuval, vodil? In tako naprej. No,
pa se to ni zgodilo. Veste, kaj se je zgodilo? Nekaj čudovitega se je zgodilo. Sami so si ustvarili najmočnejšo državo tistega časa. V tistem zgodovinskem času, ker so prenehali biti prebivalci in so zavestno postali državljani, ki sami pišejo svoje pogoje poslovanja, delovanja in življenja. In mi danes počnemo isto. Ne rušimo Slovenije, mi jo rešujemo jo tako, da birokraciji povemo, vrnili ste se v arhiv, mi pa smo ostali v naši družbeni pogodbi sami seboj. V ustavi, v času, preden se je formirala prva slovenska vlada in druge institucije z javnimi pooblastili. Danes smo v enaki situaciji. Biti državljan pomeni, da veš, da oblast izvira iz tebe. Ti si tisti, ki daješ pooblastila, in če ti nekdo podtakne splošne pogoje brez tvojega podpisa, mu s ponosom pošlji notico in reči, moj zakon je moja volja, sodeluj ali pa pojdi svojo pot.